Ok, to ti dam. Ja ne sve smo mislila da si ti mečkom bolj razdelila. Dobrodošli na kanalu Džungla, sva Nika in Ines in danes tekmujeva, kjera lepše riše. Subscribe se na kanal Džungla, lajki, šera in se prijavi na zvonček. Miš. Miš. Miši na risa. O ne! Jaz ne znam risa. Ja, mislim, da bo pač moja zdaj zmagala, ne, ker Ines ni narisala. Kar v redu, miška, luška naj je. Kita ni. Kaj? Koliko ima oni? Jaz pa ne znam ladje narisala. Ama tri? Turne. Jaz pa znam. Hvala pa to. Obe dve ena podmorenca, blkara. Ja, mislim, se ne vem, kaj rečem. Vi ocenite, kjera je boljš naritola tito ljub. To je bolj metul. Moje pa tudi bliske izda. No, ok, ugotovili smo, da ne znava risat, ampak... Ja, kako boš ne to perja na risu, no? No, kjer je lepši? Ne, kjer je lepši, kjer je bolj podoben na to perju. Dobar, ja. Next. Dobar, šta je boljš tvoja? Ja, jaz ne znam, kako zgleda to. Tvoja je boljš. Če bi imela rumeno, bi mogoče bilo lažji. Pa ti si kar dobro, mi se nam. Ok. Tada! Dejam se znova kocko narisati. Nekaj smo se naučile. To pa, ker pohvalno. O, fuck ne, še enkrat. Ne, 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 stop, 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 stop. Stop, stop. Oj, oj, nekaj se pa prav grozno. Se mora čuti s to. Čiti. Ena klovnova podolgovata. Kaži, so kar podobne. Ja, dost podobne. Oh my god. Grdo. Ok, to ti dam. Ja ne sve smo... Mislim da si ti mečkom bolj razdelila. Jaz imam večje kose. Ja, si imam večje znaje. A klobasice? Ja, mislim, da vem. A pa prdižnički, kot je to. Ok. Točno, 10 sekund je premalo. Wow, Nika. Kar lepša si. Ti bila že lepša, no. Kar lepša si, no. Ujta na sveta. Prizor imam pod zemlje. Kul. Ja. Ja. Aloh, najprej vidim. Ja, še ne vem, jaz pač kar nekaj. Ok, zdaj pa res, kjera je zmagala, vi odločite. To je zdaj ful bo boj. To je noro. Veliko škoda. Jaz sem bolj svojo doma narisala, kakšno imamo mi, vi imate očitno drugo. Ne, ti imaš tudi polože. Ja, tvoja bože. To je pa drek. Jaz ima tudi drek noter, ti ste drek narisala. Zakaj si pa ga v zuni narisala? Ja, ne vem. To pač nisem imela časa. Ja, ne, jaz sem tle zmagala. Ja, to si tek, ti imaš dobro. Ja, to ne se resim. Če zaključimo, ne znava risati.
Ja. Jaz znam, če gledam. Ne, sem malo premalo časa mava. To je pa tudi res. Ja. Deva se to lažiti, no. Še ena bonus? Bonus? Brez da piše, da čakaj, ne. Čakaj, ne. Ja. Okej. Okay. Joonglaa. YouTube kanal. Drevesa. Fak je to, no. A če daš skupi, je kar okej. Okay. Ja. Ja, kaj? 10 sekund je v redu. Ok, to je to za danes. Lajkite, komentirajte, napišite komentar, kjer sem je zdela boljša risarka. Pa poglejte si tale video. Pa tale video. In uživajte. Čau.